Pravica do dostopnega sveta za vse. To sporočilo je namenjeno politikom, odločevalcem in novinarjem. Predstavljajte si, da ste v državi, v kateri še niste bili nikoli prej in ne razumete jezika. Verjetno bi se počutili precej izgubljeno, ne da bi vedeli, kako priti do točke, do katere želite, in ne bi bili zmožni razumeti informacij, ki so vam na voljo. Nažalost je takšna nedostopnost realnost za mnoge slepe in slabovidne. Pravica do dostopnosti je zagotovljena v trajnostnem razvojnem cilju 9 in v 9. členu Konvencije Združenih narodov o pravicah invalidov. Po vsem svetu bi morala dostopnost vključevati dostopne stavbe, prevoz, informacije in komunikacijske tehnologije dostopne vsem, tako v urbanem in ruralnem okolju. Pri zagotavljanju dostopnosti potrebujemo vašo pomoč. Omogočite razvoj in nadzor nad implementacijo minimalnih standardov in smernic za zagotavljanje dostopnosti javnih objektov in storitev. Pomagajte poskrbeti, da bodo zasebni subjekti ponujali produkte in storitve, ki so dostopne slepim in slabovidnim. Promovirajte zagotavljanje slepim in slabovidnim dostopne komunikacijske tehnologije in sistemov ter informacij, vključno z internetom. Prosimo, delite ta video in pomagajte širiti ozaveščenost o pravici slepih in slabovidnih do dostopnosti. Za več informacij se obrnite na Zvezo društev slepih in slabovidnih Slovenije, ZDSSS, www.zveza-slepih.si. Članico Evropske zveze slepih, EBU. Ta videoposnetek je podprla Evropska unija v okviru programa Pravice, enakost in državljanstvo.